Ocvrt krompirček, krofi in druge jedi, ki jih pripravljamo s cvrtjem, to je en izmed najbolj popularnih načinov priprave hrane tukaj v Sloveniji. In kam zavržemo olje, ko ga nehamo uporabljati in zakaj ga ne smemo zavreči v naravo, je pa si poglejmo. Hej, a ste vedeli, da v Sloveniji povprečno v gospodinjstvu zlijemo v kuhinske in v stranične odtoke kar 3 litre jedilnega odpadnega olja na leto. 1 liter tega olja onesnaži 1000 litrov vode. Vode, ki jo pijem jaz in ki jo pijete vi. Zato dajmo poskrbeti z majhnim korakom, da bomo pravilno zavrgli to olje in poskrbeli za boljši svet. Odpadnega olja ne mešamo z drugimi odpadki. Ne zlivamo ga v vode, ne zlivamo ga na kompost ali zemljo, ampak ga shranjujemo ločeno v posodah. Ker če mi zlijemo olje v naravo, povzročimo veliko organsko onesnaženje in mikroorganizmi potrebujejo več let, da predelajo vse to, da ta snov ne bo škodljiva naravi. Odpadnega olja ne zlivamo v odtoke, ker s tem povzročimo masne obloge na ceveh in pa poslabšamo njihovo pretočnost. Prav tako se pri komunalnih čistilnih napravah izloči olje na površje in onemogoča, da bi čistilna naprava pravilno delovala. Pogostokrat se tudi ustavi, ker ni dostopa zraka do odplak. Ohlajeno jedilno olje zbiramo v steklenicah, plastenkah ali v vaši poljubni embalaži in ga nato odpeljemo na zbirno točko, kjer pravilno zavržemo jedilno odpadno olje. Lidl Slovenija vam trenutno omogoča kar 2 taki točki, in sicer pri Lidlu v Ljubljani na Litijski cesti ali pa pri Lidlu v Radljah ob Dravi. Kako pa to zgleda in kako ga pravilno zavržemo? Pojdimo pogledat. Pa smo tukaj! V tem delu avtomata za zbiranje zlijemo olje, medtem ko v drugem delu odvržemo našo embalažo, v katerem smo prinesli odpadno olje. Da bo bolje za okolje, olje zbiramo na zbirnih mestih. Tukaj ga zlijemo in tukaj zavržemo plastenke. In tako z majhnimi koraki poskrbimo za boljši svet. Mi se pa gledamo spet naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!